zdaj v tem drugem delu, bo pa namenjen predstaviti projekta na prostem.si. To je projekt, ki ga izvajamo v okviru mreže nevladnih organizacij, vključujoč informacijsko družbo. Namenjen je pa krepitvi uporabe, pa krepitvi kapacitet, pa usposabljanju nevladnega sektorja, pa njihovih uporabnikov na področju odprtega programa in pa storitev, kratko rečeno tudi odprte kode. Imeli bomo 4 predstavitve, začeli bomo pa z enim kratkim videom, ki smo ga posneli pred kratkim, ki na nek način mečkan predstavi to, ta projekt, v smislu nekih ključnih sporočil in kaj bo ta projekt počel, pa bomo imeli pa 4 predstavitve, ki bojo to bolj podrobne predstavljati, tako da kar prosim za video. Preverjeni odprtokodni in prosti programi omogočajo nam, posameznikom in civilni družbi, da si na neodvisen način in v skladu z lastnimi potrebami zagotovimo dostopno, uporabno in varno vključenost v digitalno družbo. Uporabljaj odprtokodne programe in bodi del pravične digitalne preobrazbe. Odprta kodna skupnost ima že dolgoletno tradicijo v Sloveniji. Leta 1997 smo dobili društvo Lugos, 2001 Kiberpipo. Potem z nastopom svetovnega spleta se pa nekako vse razpršil v majhne vrtičke. Zdaj 2022 nas je sicer številčno več kot kadarkoli, tudi veliko izkušenj imamo, ampak je skrajni cajt, da spet skupno skupaj kot ena skupnost. Ker odkrit povedan, samo skupaj smo lahko na prostem. V projektu Na prostem bomo izvedli več kot 50 usposabljanj. Cilj projekta je, da se udeleženci naučijo uporabe proste programe in storitev in s tem naredijo veliko za svojo suverenost in samostojnost. Projekt Na prostem bo podprl tudi socialno šibkejše uporabnike, ki nimajo enakih izhodičnih možnosti za digitalizacijo. V sklopu projekta jim bomo zato namenili vsaj 50 polno opremljenih računalniških kompletov. Odprtokodni programi so razvijani z mislijo na zelo širok krog uporabnikov. Zato so prijazni za uporabo in dostopni tudi uporabnikom z različnimi invalidnostmi in oviranostmi, ki jih naš projekt prav tako vključuje. Spletna stran na prostem.si in z njo povezane spletne storitve bojo podpirale vse aktivnosti projekta. Predstavljale bojo prosto programje, povezovale pa bojo tudi skupnosti njihovih uporabnikov in razvijalcev. Ja, to je bila kratka video uvod v predstavitev projekta. Zdaj pa krivabim kolegico Mašo Malovrh iz Beletrine, Zavoda za zdravniško dejavnost, ki koordinira projekt Na prostem, da nam predstavi kot koordinatorica ključne podatke projekta, cilje, aktivnosti. Maša, izvoli. Evo, hvala, spet jaz. Takole. Torej, najprej bom na hitro predstavila pač aktivnosti, ki so seveda v svojem strukturnem bistvu zelo podobne drugim projektom, ki so bili danes predstavljene, ampak kljub vsemu
niso enake oziroma iste. Se pravi, projekt Prosto program je za digitalno vključenost nevladnih organizacij in uporabnikom tega, ki ga zdaj bolj ko ne imenujemo na prostem, ker se pač nanaša na širino in na prostost, ki jo prinašajo, mogoče neodvisnost in suverenost, ki jo prinašajo uporaba nelicenčnih odprtokodnih programov in storitev v primerjavi s tistimi, za katere pač se plačuje licenčnina in imajo tudi določene omejitve. Tako da mi smo prijavili to na javni razpis za digitalno preobrazbo nevladnih in prostovoljskih organizacij in bili uspešno izbrani za izvajanje tega projekta. In sicer smo prijavo sestavili projektni partnerji, pač Beletrina, Inštitut za elektronsko participacijo oziroma INEPA, Lampa laboratorij in pa Društvo Ljudmila. Sta pa še dva partnerja oziroma še dve organizacije, ki intenzivno sodelujeta pri tem projektu in to sta Društvo Duh časa in pa Lugos kot skupnost Linuxa Slovenije. Se pravi, skupaj smo se zbrale inštitucije oziroma organizacije, ki smo si za središče pač tega bistva našega projekta zastavile to, da pač moramo družbo, da je pač družba postavljena v središče digitalizacije in da je treba to razbobnati po celi Sloveniji oziroma predvsem v po nevladnem sektorju, ker je pač to sektor, ki je bil targetiran na tem razpisu. Vsekakor želimo ozaveščati in informirati o koristih odprtokodnih programov in storitev, pa tudi o načinih njene uporabe, se razume. Za to uporabo in torej dejanske potrebe in stanja v nevladnih organizacijah, kar se tiče samega poznavanja in uporabe tovrstnega programa in storitev, smo izvedli obširno anketo. Rezultate bo malo kasneje predstavil tudi Kiki, oziroma vsaj tiste glavne rezultate. Izvajamo tudi, se pravi, mentoriranje mentorjev, ki bodo kasneje izvajali usposabljanja dejansko NVO-jev in njihovih članov. Zato smo pripravili seveda tudi na podlagi analiz, potreb in stanja 12 paketnih usposabljanj, ki jih bomo izvajali za nevladne organizacije, njihove člane, glede na njihove, pač glede na njihove potrebe in želje, torej kar se je izkazalo tudi kot, torej, za podatke, katerih dobimo iz teh anket. Izvedli bomo, zdaj tukaj je napisan več kot 50 usposabljanj, oziroma izvedli bomo več kot 100 usposabljanj in sicer bojo usposabljena poleg tega, da se bojo udeleženci usposabljali za samo rabo posameznih odprtokodnih programov in storitev, se bodo seveda usposobili tudi za to, da bojo lahko to izvajali samostojno in neodvisno, oziroma zato, da bodo znali uporabljati spletni servis, ki je tudi pač, ki bo tam takrat, ko ne bo mentorja zraven, se pravi, ko se bojo prvič usedli za računalnik in želeli uporabljati paket, ki so se ga, torej program, ki so se ga na usposabljanju naučili. Vemo, da včasih šlo v zmrzne, potem bojo šli na spletni servis in tam dobili vso potrebno pomoč. Seveda se projekt, kot rečeno, kot ciljno osredotoča na nevladnike, organizacije pač v Republiki Sloveniji, nevladniške organizacije in na njihove člane oziroma uporabnike. Ker smo pač organizacije v našem konzorciju tudi sicer dost družbeno ozaveščene oziroma tudi na nek način socialno ozaveščene in želimo omogočati tudi socialno vključenost uporabnikov, ki so na določen način marginalizirani v družbi. Ne bomo pozabili tudi na uporabnike, ki so socialno-ekonomsko šibkejši in jim bomo zato poleg usposabljena seveda donirali tudi vsaj 50 računalniških kompletov, torej računalnik z vsemi pripadajočimi zadevami. Najpomembnejše pa je, da bo pač računalnik imel vse te potrebne programe prosto dostopne, že naložene gori in ga bo dejansko lahko uporabnik dobil in začel uporabljati. Poleg tega, kar bom pa mečkan še kasneje, še malo bolj na široko predstavlja malo kasneje, želimo pa pač to vrstno orodja in programe in storitve približati tudi uporabnikom z invalidnostmi, zato ker so lahko to vrstni programi, ne da so lahko, ampak zelo velikih je tudi ustrezno dostopnih, predvsem za osebe z invalidnostmi, ki uporabljajo tudi tako imenovano podporno tehnologijo, pri tem, da dejansko dostopajo do vsebin na internetu in sicer
so to predvsem slepi, ki uporabljajo bralnik zaslona, ki jim dejansko in pač imajo najbolj drugačne uporabniške navade, kot jih ima mogoče vsakodneven navaden uporabnik. Torej, želim povedati, da je tudi to, da so ti tovrstni programi in storitve pogosto bolj kompatibilni z njihovo opremo in jim zato dejansko omogočajo njihovo uporabo. Licenčni pa, kar se naših testov na Beletrini tiče, pogosto ne omogočajo uporabe, pa zato, ker so nekompatibilni s to podporno tehnologijo. Kot rečeno, želimo pa seveda, da ta projekt traja in da te vsebine ne poniknejo v pozabo, ko se zadeva konča. Zato bomo poskrbeli oziroma bomo poskrbeli za trajnost projekta tako, da bomo ustanovili oziroma naredili vse, da se ustanovi pravna oseba, ki bi potem držala roko gor nad tem projektom in temi dejavnostmi. Poleg tega pa seveda tudi, da bi še vedno bil in se razvijal spletni servis, ki sem ga prej omenila, torej na prostem.si, ki bo pač omogočal pomoč uporabnikov na vse možne načine. Naj se zdaj dotaknem še te teme v zvezi z uporabniki z invalidnostmi in pa odprtokodnih programov in storitev, in sicer govorimo o dostopnosti. Torej, digitalna dostopnost, spletna dostopnost je stvar, ki je vedno bolj, hvala Bogu, vedno bolj pomembna, tudi v smislu zakonodajnem smislu Evropske unije in tako naprej. Nazadnje pričakujemo 2025 sprejem Evropskega akta o dostopnosti tudi v vse države članice, tako da bomo enkrat morali vsi vedeti, kaj je to digitalna dostopnost. Zdaj vam lahko jaz na hitro povem, da digitalna dostopnost se omogoča, torej predvsem vsebine spletnih strani in mobilnih aplikacij, ki morajo biti slediti štirim načelom dostopnosti, in sicer vsak uporabnik jih mora biti sposoben zaznati, ko se to zgodi, potem jih mora biti sposoben razumeti, nadalje jih mora biti zato sposoben tudi uporabiti, in robustnost je četrto načelo, ki govori oziroma ki pomeni točno to, kar sem prej razložila, torej da sta kompatibilne starejše programe ali starejša oprema z novejšimi programi in tako rekoč, ne glede na nek čas in čas nastanka je to še vedno, če je ustrezno robustno, je tudi ustrezno kompatibilno. Obstajajo seveda tudi svetovni standardi, ki omogočajo dostopnost digitalnih vsebin, to so Web Content Accessibility Guidelines oziroma WCAG. Zdaj, kaj točno lahko ta trenutek povemo o dostopnosti, digitalni dostopnosti tovrstnih programov in storitev? Torej, vemo, da so ti programi razviti z mislijo na zelo širok krog uporabnikov, so prilagodljivi in nenehno v procesu razvoja, torej z namenom, da so čim bolj uporabni. Če dam en praktičen primer, mi smo sprobali na Zoomu, kako, recimo, želiš komunicirati s nekom, ki je slep. Uporablja bralnik zaslona, se dobite na Zoomu in želi ta uporabnik, slepi sogovornik, deliti svoj zaslon. Ker pač njegov zaslon torej je črn in on si filtrira vsebine za svojim programom, torej bralnikom zaslona, želi pokazati vsem ostalim udeleženim, kako to deluje na njegovem računalniku, pa ne more, zato ker pač Zoom ni kompatibilen. Potem smo probali tudi še na, ne vem, Teamsih, je delal tako, zdaj se ne bom točno spomnila, ampak torej na Jitsiju je to delal. In sploh ni bilo problema, kakorkoli, mislim, mogoče nismo najbolj niti verjeli, da bo to zdaj, ampak to je šlo pa gladko. In take stvari, no, ko se mogoče zdijo trivialne, so pač pomembne pri tem, da lahko rečemo, da tudi te stvari se razvijajo z mislijo na dostopnost, ki je pač seveda koristna prav za čisto vse nas in zato, ker so pač odprtokodni programi in storitve v službi človeka, uporabnika. In to je to. Kratko in jedrnato, hvala. Maša, hvala. Rad bi sam dopolnil, Maša, tanko si naštevala partnere projekta, tudi, da na projektu studijo tudi Zavod Studio 12. Nič hudega. Studio 12 je pomemben, ker nam je pomagal pripraviti ta video, ko smo ga začetku videli. Tako da, Zora, najlepša hvala še enkrat. Zdaj, verjetno ste tek od današnje predstavitev dosti slišali besedo bomo v prihodnje, tako malo naprej, za tega, ker se ti projekti, ki danes predstavljamo, so se začeli v bistvu s prvim januarjem letos in so dvoletni projekti, tako da dosti prikazujemo vsebine, na katerih bomo delali in pa aktivnosti.
bi pa zdaj povabil pa Kristjana, ki bo predstavil eno aktivnost, ki smo jo pa v bistvu že skoraj zaključili na našem projektu na prostem.si. To je pa izvedba analize potreb in pa uporabe in pa stališč nevladnih organizacij do uporabe prostega programa in pa storitev. In Kristjan, izvoli, beseda je tvoja. Lahko rečem predstavitev tvoja. Hvala. Tole bo je dela. Ok. Zdravo še z moje strani. Jaz bom na hitro predstavil potrebe stališča in usposabljanja. Najprej bom šli čez cilje, metode in anketne vzorce. Sem mikrofon se bom predstavil. Tako. Pa bom šli čez ključne ugotovitve, pa še dotaknili se bomo aktivnosti, ki jih bomo izvajali. Zdaj, tako malo tehnična predstavitev je, zdaj malo bomo imeli alineji, pa gremo pa na grafe. Nekaj upam, da ste redi. Sicer ni bilo kave pri malci, ampak ok. Ok, glede anket smo si zastavili dva cilja. Prvi cilj je potipati, kakšno je stanje na področju uporabe računalniških programov. Drugi cilj je pa ugotoviti odnos nevladnih organizacij oziroma posameznikov, ki so vpleteni v te organizacije, do odprtokodnih rešitev. Ciljna skupina so bili zaposleni sodelavci in prostovoljci v nevladnih organizacijah, kar pomeni, da v bistvu smo se nekako sredotočili na nevladne organizacije. Za analizo smo uporabili anketni vprašalnik od Evropske unije, EU Survey, ki je tako odprtokoden kot tudi prosto dostopen za vse, za vse, ki živijo v Evropski uniji, predvidevam. Nisem pa šel preverjati. Obdobje anketiranja je bilo od februarja do aprila letos. Nabrali smo 125 odgovorov, kar je pa rezultiralo v tem, da je 53% je bilo iz Ljubljane oziroma iz okolice Ljubljane. Tako da posledično rezultati niso reprezentativni za celoten NVO sektor v Sloveniji, ker pač nismo vseh parametrov upoštevali, ni bilo dovolj odzivov, etc. Ampak je pa še vedno ogromno zanimivih rezultatov. Ugotovili smo, da kot so nas v šoli učili, smo kar nadaljevali s tem nivojem uporabo Microsoftovih orodij, tako za prevladuje tu Windows, kot tudi pisarniško orodje prevladuje od Microsofta. Tesno jim sledi tudi druga ogromna korporacija Google, kjer smo recimo pri analizi za vprašalniku, kaj uporabljate za shranjevanje, deljenje, skupno urejanje, jih ogromno ljudi je na Google Drive-u, pa so pa tu še ostale. Medtem kot odprtokodne rešitve mogoče niso bile toliko zastopane. Poleg teh dveh firm, ki že dolgo časa so prisotne in imajo ogromno svojih rešitev v digitalnem področju, se je zdaj tekom COVID-a seveda ogromno razširil Zoom. Včasih se je govorilo, da greš na Skype, zdaj se pa govori, da greš na Zoom. In tu tudi prevlada, recimo Zoom je naredil svoje. Kar smo pa tudi ugotovili, da je kar neki uporabnikov zelo specifično mogoče, kjer so pa že dolgoletni, dolgo časa so že prisotni na sceni. Recimo WordPress je nekako de facto standard, ko je treba razviti spletno stran. Tako da tu je recimo WordPress bil kar aktiven, pa Firefox recimo ima kar visok procent uporabnosti, kljub temu, da tisti graf na svetovni uporabi mu da, ne vem, koliko 6 ali 8%, ali še to, ne, pač nekako pada zelo, zelo. Del tega, del ankete je bilo tudi ugotoviti, kaj, s čim se strinjate pri odprtokodnih programih in največ ljudi se strinja s tem, da so brezplačni za uporabo in namestitev v programi, da omogočajo neodvisnost uporabnika od ostalih firm, monopolov, korporacij in da so tudi brezplačni pri nadgradnji. Seveda je tu bilo veliko več vprašanj, ko sem se osredotočil za te tri najbolj bistvene, najbolj pogoste. No. Zdaj pa, s čim se pa niso strinjali oziroma kaj jih je pa motlo, zakaj ne uporabljajo odprtokodnih programov, je pa zelo na visokem nivoju bilo, da mislim, velikih je glasovalo za to, da so neprepoznavni oziroma niso sploh slišali za njih, noben jih ne pozna
kar pomeni, da ni nekega informiranja javnosti oziroma pač nimajo dober PR, bi rekli. Da jih malo kdo uporablja, kar nekako gre s tem, noben ti ni povedal za to, ker jih pač noben tvoj kolega ni uporabil, da bi ti ga predlagal. Naj bi imeli slabšo podporo za uporabnike, kar smo pol z prvenim brainstormingu prišli do tega, da je čisto odvisno, kaj, kako, ampak če nimaš informacije o teh, si pač tudi neke druge ustvariš. Kako pomembni so posamezni pogoji, da bi vas prepričal, zakaj je iti na odprtokodno rešitev, recimo zakaj bi šel na LibreOffice, če že imaš Microsoft Office, katerima si delal celo šolo, pa fax, pa etc. Zakaj bi zdaj menil neki. Največ jih je glasovalo, da se strinjajo oziroma da je pomembno oziroma zelo pomembno, da je enostavnost uporabe in zanesljivost delovanja. Kar pomeni, da če grejo na kateri drug program, mora biti zanesljivo. Ne sme crashati, ne sme štekati, ne sme... It just has to work. Tako je prej Maša rekla, pač Jitsi je za čuda delo, ker se ful folka tudi buni za Jitsi. Pokriti morajo moje delovne potrebe, pač vsak ima svoj način dela in zdaj, če tak način dela ne bo funkcioniral v drugem programu, ga folk pač ne bo uporabil, kar je čist jasno. Enake ali boljše funkcionalnosti, kot program, na katerem sem že bil, seveda, če okrnjena funkcionalnost še nekaj uporabljaš, je težko iti na kaj novega. Potem so bili pa še ostali, zagotavljajo zasebnost in ne sledijo uporabnikom, se redno varnostno posodabljajo, ustrezne informacije in vsebine, pa še ne par jih je bilo, ki pa so pol, mogoče niso bili več toliko pomembni. Torej, aktivnosti projekta na podlagi ugotovitev, primarno pač moramo informirati folk, da bojo vedeli, kaj sploh obstaja, ker veliko je programov, ki jih mogoče že uporabljamo, pa noben ne ve, da so odprtokodna program v resnici. Veliko je alternativ, ki so zelo dobre, ampak ker jih pač noben ne pozna, se ne uporabljajo toliko razširjeno. Največ ljudi oziroma vprašalnikov, kater program bi se radi naučili, je bilo za WordPress, LibreOffice pa Jitsi. Ostali so tudi še pol bili, ampak ti so bili pa res kar visoko navedeno. Tako da se bomo najprej osredotočili na te tri programe, kako usposobiti ljudi za uporabo. Bomo pa seveda še ostale programe tudi vključili. Tretja točka je vzpostavitev podpornega okolja, kar bo Luka za mano malo več povedal tudi. Težavo, ki smo videli, je to, da ljudje ne vejo, kam bi se obrnili, recimo, tudi če grejo, ker vedno vejo, da če plačajo za Windows, imajo tehnično podporo, čeprav ne vem, če je kdo kadarkoli klical, tam se že v zadnji malo smejijo. Ampak vejo pa nekje v zadnji v možganih, da lahko nekoga pokličejo in bo pomagal. Če pa si nekaj zlovdajo in je zastojn, pa nima koga poklicati. Seveda se vedno obstajajo, da lahko plačuješ tehnično podporo, pa je podobno kot licenca, pa imaš tehnično podporo, ampak ok, recimo, če si inštaliraš zadevo sam na računalniku, tako da bi tu probali nekako slovensko podporo vzpostaviti, kjer bi ljudje, ki se bolj poznajo tehnično na programe, da bi nudili to pomoč nekako. Pa ozaveščanje nevladnega sektorja, zakaj so sploh tu, da z podporo, z uporabo odprtokodne programske opreme prispevajo k pravični, vključujoči, zaupanje vredni in trajnostni družbi. To je pač poslanstvo NVO-ja kot takega bi moglo biti, da malo drugače razmišlja, kot pa sam it's a tool, upravljam ga kot tool, ker hočem to narediti, pač moramo videti celo sliko od začetka pa do konca. Bum, to je to iz moje strani. Če imate vprašanje, kaj? Kristjan, hvala. Smo kar cela ekipa, tudi tri, da bomo uredili. Zdaj pa naslednja predstavitev pa kolegica Simona Knaus iz Društva Duh časa, ki se je upravičila, danes ni z nami, se pa posnela svojo predstavitev. Simona bo pa predstavila drug del analize, ki je pa specifično targetirala uporabnike iz socialno ogroženih posameznikov, družin, tako najprej bo predstavila pa njihove rezultate. Tako da, Kristjan, ready to go. V našem društvu že desetletje izvajamo dejavnost računalniki za socialno ogrožene, zbiramo rabljeno računalniško opremo,
jo usposobimo strojno in programsko in podarimo socialno ogroženim posameznikom, družinam in tako dalje. Pri tem seveda uporabljamo odprtokodno programsko opremo, operacijski sistem in posamezne programe, saj ta zelo dobro izkorišča potencijale 5 let in več stare strojne opreme, ki jo lahko tudi kot edino damo brezplačno na voljo uporabnikom. Brezplačna ni samo zato, ker je za njo ni potrebno neposredno nekaj plačati, ampak je brezplačna tudi v tem novem sodobnem smislu, saj avtorji te opreme ne tržijo podatkov o uporabnikih na tem našem aktualnem digitalnem trgu. V okviru projekta Na prostem za pravično digitalno družbo smo prevzeli nalogo analize potreb, narediti analizo potreb na področju za ciljno skupino socialno-ekonomsko ranljivih. Tako smo skupaj v partnerstvu pripravili spletni vprašalnik, objavili smo ga na Enki, slovenski odprtokodni aplikaciji. Poslali smo ga na 700 naslovov prejemnikov doniranih računalnikov Društva Duh časa, kolegom v sodelujočih organizacijah, objavili na socialnih omrežjih. Zbirali pa smo pravzaprav podatke v zadnjem mesecu. Naša, se pravi, namen te analize potreb je bilo ugotoviti, kako pravzaprav naši uporabniki računalnik uporabljajo, kakšne so njihove želje po pridobivanju znanja. Ker pa je bil to prvi vprašalnik Društva Duh časa, nas je seveda zanimalo tudi, kako so zadovoljni s tem, kar so od nas prijeli. Sodelovalo je 74 anketirancev in 83% njih je bilo dejansko prejemnikov ali pa uporabnikov doniranega računalnika. 66% prejemnikov pravi, da je zadovoljnih z donacijo, 5% nam je sporočilo, da so donacijo podarili naprej, 13%, kar menim, da je kar majhen odstotek, sporoča, da so se vrnili na Windows operacijski sistem. Nekateri sicer in kar pogosteje zaradi navade, nekaj pa je bilo seveda tudi tehničnih omejitev, vsaj določeni programi, predvsem profesionalni, pa tudi marsikatera igrica, računalniška, ni dosegljiva oziroma je ne moremo uporabljati na Linux okolju še. Zdaj, kar je za naš projekt tukaj predvsem zanimivo, je to, da je kar 14% uporabnikov neposredno znalo povedati, da je pravzaprav njihova uporaba računalnika omejena zaradi znanja. Se pravi, ta potreba po pridobivanju znanja za si izboljšati življenjsko situacijo je ozaveščena pri 14%. Medtem, ko pa imajo mnogi željo pridobivati znanje, čeprav jih mogoče trenutno to ne omejuje, pri sami uporabi računalnika ali pri vsakdanjem življenju, torej skupno 35% pa je takih, ki si želi pridobiti novo znanje. Takole. Potem smo jih seveda vprašali, kako pogosto uporabljajo računalnike za določene namene. Ni presenetljivo, da pridobivanje informacij na spletu in pa uporabe elektronske pošte daleč najpogostejša načina uporabe. Mogoče pa, moram reči, me je malčkem presenetlo, da je zabava komaj na približno polovici. Pogostosti, se pravi, da je zelo pogosto ali pa pogosto uporabljajo računalnik za zabavo.
pri pisarniških orodjih smo jih vprašali po tem uporabi programov za pripravo besedil, za oblikovanje tabel, računanje in pripravo predstavitev in podobno, za šolo, delo, tudi hobi. Pri socialnih omrežjih je vprašanje bilo očitno, tudi tukaj v bistvu še malo manj kot 50% računalnik uporablja za ta dva namena pogosto ali pa zelo pogosto. Le 30% je takih, ki spletne storitve, torej spletno banko, e-davke, oddajo vlog na upravno enoto, naročanje na storitve in podobno. Le 30% je takih, ki to koristijo pogosto ali zelo pogosto. S tem, da hkrati pa jih je tudi 30%, ki so izbrali ne le nikoli ali pa redko, ampak prav odgovor, da nikoli ali skoraj nikoli ne uporabljajo teh storitev na spletu. Potem pri videokonferencah 26% jih zelo pogosto ali pa pogosto se srečuje pač z znanci, družinami v nekem delovnem krogu preko videokonference ali pa se pač udeležujejo nekih dogodkov, ki so zdaj po epidemiji seveda razširjeni veliko bolj. Hkrati je pa kar 50%, ki tega ne počne nikoli ali pa skoraj nikoli. Potem pa še zadnja kategorija, ki je za naš projekt in za širjanje, povečanje znanja naših uporabnikov pomembna, so pa spletni nakupi. Tukaj pa jih le 17% to uporablja pogosto ali zelo pogosto, kar 40% pa nikoli ali pa skoraj nikoli. Neposredno smo jih v nadaljevanju vprašali, katera nova znanja bi si najraje želeli pridobiti. Pri tem ugotavljamo, da jih kar 6% pravzaprav še ne razume prav dobro, kaj računalnik sploh omogoča. Nekje med 10 in 18% so ti, ki jih zanimajo tudi bolj tehnični vidiki v smislu, kako računalnik pravzaprav deluje, kako ga lahko mogoče bolje vzdržujem, pa tudi za odpravo kakšnih manjših napak. Petina se pa je odločila za usposabljanje, je zbrala možna odgovora za usposabljanje z področja programske opreme, se pravi, da bi bolje razumeli, kako deluje operacijski sistem in pa, da bi bolje lahko izkoristili uporabo programov, ki jih imajo na voljo. No, te smo potem dodatno vprašali, katero programsko opremo pravzaprav jih posebej je za njih zanimiva, se pravi, vključili smo tukaj operacijski sistem, ponudili pa smo vprašanja, kot jih vidite tukaj v grafu, kot so, za programe, kot so za urejanje besedil, za urejanje tabel in podobno, tudi video posnetkov, predstavitve, slike, fotografije, grafika, video streaming. No, tukaj je seveda numer že zelo majhen, le 12 jih je odgovorila na to vprašanje, vendar pa izstopajo predvsem predstavitve, videoposnetki, obdelava slik in fotografij, kar je pravzaprav kar zanimiv odgovor, glede na to, da seveda se premikamo iz časov, ko smo vsi zelo potrebovali programsko opremo, s katero smo pripravili besedilo. Digitalni svet je postal vedno bolj vizualen, postaja vedno bolj vizualen in tako tudi se tukaj zazna. Tako, to so bili rezultati naše ankete. Najlepša hvala za pozornost in lepo vas pozdravljam.
Simona, hvala. Čeprav nisi danes z nami, ampak bo posnetek objavljen tega predavanja na spletu in smo ti vsem se ti zahvali z aplauzom. Zdaj še pa zadnja predstavitev v tem drugem sklopu našega dogodka. Luka Frelih iz Ljudmile, ki je tehnični partner na prostem.si in je zadolžen za vzpostavitev spletne platforme digitalne storitve na prostem.si, bo predstavil mock-up, se pravi neko idejo, model, kako bo ta spletna stran izgledala in vse, katere bo imela tudi funkcionalnosti. Tako da, Luka, izvoli, beseda je tva. Hvala, živjo. Najprej vidim, če to znam uporabljati. Aha, to, okay, super. Skratka, v sklopu projekta bomo pač dopolnili vse naše aktivnosti zagovorništvo izobraževanja, tudi z digitalno rešitvijo, z digitalno storitvijo, ki bo pač podprla najprej seveda vse aktivnosti projekta, po koncu projekta pa tudi nekak skupnost, ki bo s tem nastala, tako razvijalcev, podpornikov in uporabnikov. Skratka, na krovnem portalu na -prostem.si, po domač povedan spletna stran, bomo obveščali javnost o našem delovanju, objavljali dogodke, predstavljali programske pakete, vseboval bo tudi kviz, s katerim bodo uporabnice in uporabniki storitev lahko preizkusili svoje znanje o rabi prostega programja. Tole je pa oblikovna zasnova. Skratka, poleg tega, da stran sicer že stoji na naslovu, ki sem ga povedal, nima še kaj dost vsebine zaenkrat, pa tudi oblike še ne take, ampak evo, nekaj kratko nazaj smo z oblikovalko prišli do nekak ideje celostne grafične podobe, ki bo tudi na spletni strani seveda uporabljena. In jo lahko tle vidite. Iz spletne strani oziroma krovnega portala boste lahko dostopali tudi do ostalih segmentov, ostalih funkcionalnosti te digitalne storitve, uporabniški forum bo namenjen kot prostor za pogovor o rabi programske opreme na svetih, reševanju problemov v skupnosti, neko samo pomoč in zbiranju povratnega odziva na funkcionalnosti rešitev. Baza znanja, ta uporabniški forum bo temeljil na programski opremi Discourse. Baza znanja, uporabili bomo MediaWiki, bo vsebovala najpogostejša vprašanja in dogovore na nje, navodila za uporabo programskih paketov in storitev in pa pojmovno mrežo za izobraževanje o vlogi in pomenu proste programske opreme in negativnih vplivih lastniške opreme in storitev. Oblačna skramba, za katero bomo uporabili portal Nextcloud, bo članom nevladnih organizacij omogočala shranjevanje in deljenje dokumentov, slik, odstavka podatkovja z aplikacijami, kot so vprašalniki, ankete, stiki in koledar, pa bomo pomagali pri organiziranju delovnih procesov nevladnih organizacij. Video platforma, ki jo uporabljamo PeerTube, bo gostila posnetke dogodkov in video vodiče uporabe. Članom nevladnih organizacij bo pa omogočala nalaganje video posnetkov in živo pretakanje dogodkov. Danes tudi med drugim uporabljamo PeerTube za streaming tega dogodka, ne še na prostem,
ampak od Kersnikove. Hvala Kersnikovi za to. Jitsi Meet, videokonferenca, je platforma za zelo enostavno povezovanje v videokonference in sestanke, v bistvu prek brskalnika, brez namestitve in downloada. Request Tracker, podporni sistem za neposredno podporo uporabnikom, se pravi za mogoče stvari, kjer so malo bolj konkretne ali pa kočljive v višnjih zadevah, bomo pač tudi neposredno podpirali nevladne organizacije, njihove uporabnike in uporabnice prek tega tazga ticket sistema za probleme oziroma zadeve. MailTrain sistem bo uporabljen za obveščanje po elektronski pošti, pošiljanje newsletterjev, mogoče verjetno poznate MailChimp, no, to je nekaj podobnega, samo da je pač odprtokodno in prosto. Vse te storitve bodo nekako povezane z skupnim strežnikom za uporabniška imena in gesla in sistemom Single Sign-On, se pravi, če se bomo registrirali enkrat, bomo lahko uporabili vse te storitve, kolikor bo možno, celo tako, da se ni treba niti logirati vsako posebej, ampak da se že bomo prijavljeni pač na vse. Ok, še enkrat lepe slikce. Upam, da se bomo vsaj približali v dejanski izvedbi. Ok, bom probal čim prej, pride še čez drugi del. Za delovanje teh storitev smo vzpostavili strežnik, na katerem z urodjem Proxmox, v bistvu na Debian v temelječem operacijskem sistemu, upravljamo virtualne strežnike in kontejnerje, ki potem vsebujejo posamezne digitalne storitve. Spletno stran poganja Drupal, ki je en tak zrel, stabilen, modularen sistem za upravljanje spletnih vsebin z res ogromno razvijalsko skupnostjo in tudi v bistvu zelo velikim številom uporabnikov, čeprav verjetno res manj kot WordPress, ampak smo le teki in med Drupal nekako bolj všeč. Bi rekel, bazo znanja poganja MediaWiki, dobro, I guess, poznan motor projekta Wikipedije. Nextcloud, ki je ta oblačna shramba, razvija ekipa, ki se je v bistvu ločila od starejšega projekta OwnCloud, potem, ko se niso mogli zares zmeniti okoli licenciranja, namreč OwnCloudu so uporabili ta pristop prosto dostopnega jedra in potem plačljivih razširitev. No, pri Nextcloudu ustrajajo pri viziji proste programske opreme v celoti in zato tudi se mi zdi, da postaja vedno bolj popularen in ga bomo tudi mi uporabili. Potem Jitsi, nadomestek Zooma in podobnih storitev, za katere... kaj je pa Jitsi je logo? Ni ga, ne vidi se ga, je tam not, ampak vidi tega ne. Ok, skratka, tudi odprtokodni program imajo še kdaj kakšne težave pri import, eksportu zadev. Ok, ja, nadomestek Zooma, za katero ne rabim nadomeščati aplikacije, teče pa pač na vseh brskalnikih in digitalnih napravah. Za povabilo preprosto damo link in ko kliknemo na njega, pridemo v sestanek oziroma v pogovor. Razvoj Jitsija med drugim so podprli NLNet fundacija, Evropska komisija, Univerza v Strasbourgu, tako da ja, ne gre za eno mehen projekt, ampak
ga tudi podpirajo večje inštitucije. Diskurs je tak sodoben uporabniški forum, ki se je že izkazal pri različnih projektih kot dobro orodje za gradnjo skupnosti, omogoča preglednost komunikacijskih niti v različnih tematskih segmentih, uporablja pa se ga lahko tudi prek e-pošte, če smo tako kot nekateri od nas, mečken za časom ali pa starejši in bradati hekerji. MailTrain omogoča oblikovanje in pošiljanje novičnikov, newsletterjev prek sprijaznega spletnega vmesnika, podobno kot MailChimp, mislim, sem že to tudi omenil, to je ta vlak. PeerTube spominja na YouTube, poleg tega, da je pa prosto dostopen odprtokoden, je zanimivost njega, da deluje v bistvu federirano prek protokola ActivityPub, ki omogoča izmenjavo video med različnimi portali ali pa tudi recimo spremljanje, followanje iz drugih federiranih platform, kot je recimo Mastodon. Razvija ga zelo zanimiva organizacija francoska neprofitna organizacija Framasoft, ki se primarno financira prek donacij uporabnikov in že dolga leta v bistvu razvija in gosti v bistvu take podobne prosto programske digitalne rešitve za splošno javnost. Ok, to je to. Hvala. Vprašanje? Ja, ne, samo umenil, sem hvala. Komentar, ok. Mastodon, papir, ki so pred parim dnevi tudi Evropska unija začela uporabljati. Ja, točno, ja. Skratka. Ja, zdaj smo mislili, koliko smo cool in koliko smo alter in ne, niso nas prehteli, mi smo že bili tam že nekaj časa in zdaj smo tako, ok, zdaj pa tele suci in te kravatere so leteli. Sicer pa moram reči, no, glih na to temo, da so je že začeli uporabniki Mastodona pač razlagati, da ja, no, ta vaša ideja Evropska unija o tem pa tem res ni dobra, kaj pa če vi ne bi recimo se zdaj sklicovali na spet na zaščito otrok pri tem, da cenzurirate spletne internet in splet in tako naprej. Tako da bomo videli, kaj bo iz tega. No. Gre pa res za pilotski projekt tegale evropskega pooblaščenca za informacijskega pooblaščenca, ki je vzpostavil PeerTube in Mastodon in bomo videli, ja, kako se bo to obneslo. Upam, da ne bojo prehiter zbežali pred temi weirdosi in zateženci nazaj na druge platforme. Ok, to, toliko.